Danes so se v Zagrebu končno sešli predsedniki Slovenije, Srbije in Hrvaške, treh držav nekdanje Jugoslavije, ki zadnje tedne prav tekmujejo v medsebojnem razkazovanju mišic. Spor med državama je, kot je znano, povzročila Hrvaška, potem ko je pred časom v Bruslju geografsko zaščitila lik Josipa Broza Tita. Poglejmo najprej kratek utrinek srečanja med Kitarovićevo, Pahorjem in Nikolićem. Ćao, baby! Dođi, imam plan. Kakav miris. Hvala. Baš mi je drago. Ćao, mucak! Vice, Tamo. Idemo zajedno. jel uvijek pratiš gosta u toaletu? Zavisi. Si okej? Malo mi je neugodno. Dolazi, evo ga. Čuvaj me, molim te. Dok sam ja s tobom, nemaš se čega plašit. Zažvali ću te 3 puta. Samo 2 put. Još jedan. Dosta, molim vas. Evo, nije boljelo, jel? Gde si, Romeo? Ma čuva malo. Tako i treba. Družiti to, evo nas. V slovenski delegaciji v Zagrebu je bil tudi zunanji minister Erjavec, ki je zdaj v živo z nami. Dobar večer. Gospod minister, kako kaže? A ste se uspeli kaj dogovoriti? Kje pa? Tukaj so vsi šokirani nad, kot pravijo, podlim slovensko-srbskim poskusom, da si prilastita eno največjih osebnosti v hrvaški zgodovini. Vsa politika na čelu s predsednico Kolindo Grabar-Kitarović je prepričana, da Josip Broz 100% Hrvat, od glave do pete. Da je bila njegova mama Slovenka, je pa za njih čist nepomembno. Hvala za enkrat, minister. Kaj, ja, to je to. 1 uro stojim tukaj na mrazu, da povem 2 stavka. Pa še vas bomo rabili, počakajte trenutek, prosim. No, naj ti boks, glih ti. Poglejmo kratko kronologijo spora, ki jo je pripravila Lorela. Začelo se je pred 2 mesecema, ko je znana britanska revizijska hiša Deloitte vrednost blagovne znamke Josipa Broza Tita ocenila na 200 milijonov evrov. Le 2 tedna zatem je Hrvaška v Bruslju geografsko zaščitila lik maršala Tita. Slovenija je tej geografski označbi takoj ugovarjala, saj gre za podoben primer kot pri kraškem teranu in kranjskih klobasah. Odgovor Hrvaške je bil pričakovan. Naš Tito je rođen u Kumrovcu. Njegov otac, Franjo, bio je Hrvat. Školovao se u Sisku i radio kao bravar u Zagrebu. Kakve veze sa tim ima Slovenija? Nikakve. Osim da su ga zabrljali u Ljubljanskom kliničnom centru. Tito je, bez sumnje, jedan od najvećih hrvatskih brendova, a mi ćemo učiniti sve da tako i ostane. Ministrstvo za zunanje zadeve je tako Hrvaško kot Evropsko komisijo opozorilo, da Titove korenine nedvomno segajo tudi v Slovenijo, saj je bila njegova mati Marija Javošek doma izpod Srede. Pri pripravi dokumentacije so sodelovali priznani strokovnjaki na čelu z zgodovinarjem Jožetom Pirjevcem. Tito je bil rojen leta 1892 v takratni Avstro-Ogrski, katere sestavni del sta bili tako Slovenija kot Hrvaška. Res je, da se je rodil v Kumrovcu, a ne pozabimo, da je umrl v Ljubljani, večino življenja pa preživel v Beogradu. Moje mnenje je, da je Josip Broz Tito blagovna znamka, ki pripada ne le Hrvaški in Sloveniji, ampak tudi vsem drugim državam s področja bivše Jugoslavije. V državah nekdanje SFRJ danes ni več veliko Titovih trgov in ulic, še največ jih je na Hrvaškem, kjer je Titova obeležja ohranilo 20 manjših mest, največ v Istri. V Bosni je takšnih krajev 10, v Sloveniji je Titovih ulic in cest 6-7, prav tako v Makedoniji, v Srbiji le 5. Pa ne može Hrvatska tek tako da uzme Tita. Zaboravili su gde je kuća Cveća, pa normalno tu u Beogradu, gde je čovek radio praktično od celog života. Ne može to tako. Ako ih stvarno zanima, neka svakoj državi s područja bivše Juge isplate deo naknade od okupne vrednosti 200 miliona eura i gotova priča.
Zagrebu je, upam, da še vedno z nami, minister Erjavec. Sem še, ja, sam ne bom več dolg. Kakšna je možnost, da Slovenija za trženje Tita dobi vsaj 15 let prehodnega obdobja, kot recimo Hrvaška pri kranjski klobasi? No, to je realna možnost. Sam, če mene vprašate, jaz bi rajš vzel denar. Predlog je, da Hrvaška plača polovico vrednosti blagovne znamke, kar pomeni, da bi od teh 100 milijonov Srbi dobili pol, mi tretjino, Črna Gora, Bosna in Makedonija pa skupaj slabo petino. Vi bi Tita prodali za 30 milijonov evrov? Zakaj pa ne? A vi veste, koliko upokojencev lahko kupam s tem? Hvala, gospod minister.